Zdaj pa poglejmo, kaj se je pretekli teden dogajalo na vojaškem področju. V mariborski vojašnici generala Maistra, ki je dom 72. brigade Slovenske vojske, so dopoldne merili moči vojaki in vsi tisti, ki so se prijavili na ekstremni preizkus, podoben kot je gasilski ognjeni boj. V 4 disciplinah je tekmovalo 23 tekmovalcev, med njimi tudi tekmovalka. Na tak način so zaznamovali današnji državni praznik, dan Rudolfa Maistra, ki je tudi dan 72. brigade Slovenske vojske. Zgleda kar pošteno, naporno. Jaz zjutraj in zvečer tega ne bi mogel. Zjutraj recimo. V enem drugem telesu. Kaj so pa morali delati, dajmo pogledati? Najprej so udeleženci morali preteči 3 olimpijske kroge, torej 1200 metrov, potem gre do teh drogov tukaj, kjer izvaja vertikalni pretek oziroma zgibijo vesi, ali po domače, mi rečemo temu pull-upi. Teh mora opraviti 110 z zravnalnimi rokami, se vrniti nazaj v zgornji položaj, brado preko štange. Naslednja vaja je bila 220 sklec, sledilo je 330 počepov in za konec ponovno 1200 metrov teka. Če sem iskren, jaz bi pogrnil pri natikanju škornjev. Kadet Godler! Ne znam šnirati vsa veza. Zdaj, ena stvar mi tukaj ni jasna, pa me popravite, če se motim. Kako imamo vojaško pripravljenost vsako leto ocenjeno kot nezadostno, če imamo pa ljudi v tako izjemni formi? V čem je point? Dobro, Rusi, Američani, Kitajci imajo tiste nuklearne bombe, pa rakete, pa nekaj še vse. Ampak naši vojaki naredijo 200 sklec. Pa 1 kilometer prelaufajo kanač za fruštk. Kakorkoli že, obrambni minister Marjan Šarec se vseeno sooča s staro težavo in to je pomanjkanje vojaškega kadra. Vsak minister se spopada s tem po svoje. Šarec je pač zamislil resničnostni šov, ki bi mlade fante in deklete navdušil za neprav priljubljen poklic vojaka. Ampak kot kaže, razpis obrambnega ministrstva za televizijski šov padel v vodo. Zato se je vojaškem poklicu ta teden posvetil naš posebni korespondent Fakin Sajko in preveril zadnjič, vodajta Tenziju Godlerju, česa ne bomo videli v tem resničnostnem šovu. Človek se išče, dokler se ne najde. Če se ne najde, se znajde. Če mu pa še to narata, ja, potem se pa znajde v vojski, kjer mu drugi povejo, kako naj se najde. Ja, ker jaz to res rabim. Jaz sem najslabši v iskanju. Jaz med iskanjem denarnice zgubim ključe od avta in ko končno vse najdem, iščem avto. Slovenski vojaki in vojakinje so ves čas v pripravljenosti, da nas obvarujejo. Jaz pa sem bil vsak dan v pripravljenosti, ko me je potreboval Jure. Ampak ne več, ker zdaj sem jaz v vojski. Jaz sem kandidat profesor dr. Fakin Sajko. Dobar dan. Kandidat, stopite na mesto odmor. Razumem. Vi ste tako, ko ste po vezah prišli do nas. Ja, minister Šarc me pošilja. Imaš težko boljše veze. No, da takoj razjasnimo. Pri nas te vaše veze nimajo dobene veze. Jasno? Razumem, štabni vodnik Kavcel. Meni so mačkan čevlje, 1,5 številke prevelike. Bomo to potem urejali. Zdaj smo šele na teren prišli. Če vam je pa že zdaj težko... Jaz imam rad bolečino. Jaz sem malo mazohista. Hasta la vista. No, dajmo mi malo sprobati tega vašega mazohista. Ajde, gremo 10 sklet. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2. Zdaj nas pa čaka 2-urni pohod. Kam pa gremo? Ni cilja, cilj je potovanje. Če gremo v zapor, ni važen cilj, ampak kako tja prideš. Gremo, kandidat! Brez opreme ste pa zaostajate! Gremo, priključi! Kam? Počakaš ostale borce! Uram, izkorak! Gremo desno. Bomo se mogli malo trenirati. Šli ste po svoje. Vsi so že poparčkani, jaz sem pa sam. Ja,
Kako vprašanje? Ne. Daj izvajanje. Ok, spet ne vem, kam moram laufati. Mogoče ima pa tale kombi ključe not, pa grem lahko. Wow, ok, nič, adijo. Kandidat, to so pehotne ovire. To je treba premagati. Razumem, ampak za mene ni ovir. Jaz za pogum spijem pir. Če pa en premal, pa jih pa toliko spijem, da vse okrog mene postane ovira. Probi pa doma pridati, ok? Ajde, nižje rit, nižje! Me rit snemaš, se ne moreš upreti. To je ta slovenska velika vojaška rit. Sam je v kamuflaži. Dajmo se s takim izjavam zadržati. Ok, Nižje! razumem. Plaziš! Od zgori so žične ovire! Sem preživel. Se pravi, gor s čevljem čez. Kar nič, to imam jaz sem to klele. Jaz sem fucking psycho. Bravo. To je to, zdaj ne smeš več paditi. Jutranji trening, 2000 počepov, 4000 sklec. Ti si verjetno šele vstal, jaz sploh spat nisem šel, ok? Eni rabite v življenju bližnjice, jaz ne. Jaz grem po ta dolgi poti. Jaz tudi, ko grem v Ikeo, jaz grem večkrat gor pa dol, pa nič ne kupam, ker čas je denar in jaz ga nimam, ker ves čas laufam. Predstavljajte si pred vami nasprotnika. Sam jaz nimam zares nasprotnika, veš, mene imajo vsi radi. Moj največji nasprotnik sem v bistvu jaz. A si moram pol sebe tam predstavljati. Naredite karkoli, sam da ga zadenete. Tudi moja bivša govorila. Ta skupina je v redu, ta je pa faljena. Ker ni point, da zrneš črno, ampak point je, da narediš grupo čim večjih. Ni point, da vedno zadaneš luknjo, lahko tudi svojo narediš. Ker sem vse naloge res dobro opravil, so mi dodelili mojo prvo misijo. Pripeljali so me na zelo pomembno, strateško pomembno bazo, ki sem jo moral obvarovati. Aha, a je kdo zadaj? Ali pa zadaj? Ne, čak, kdo je pa tam? Stoj! Kdo gre? Stoj! Kdo gre? Stoj! Strelil bom! Izkazalo se je, da je šlo le za sprehajalca, ki se je moje podobe ustrašil. Misija opravljena. Vojak Sajko, vi ste naravno talentirani. Bi lahko rekel slovenski Rambo. Se ne, to sam malo ga motiviram. Čestitam vam, opravili ste vojaški preizkus in vse dobro v nadaljnjem. To, jaz sem zdaj, ne vem, kaj rečem, jaz se prav fajn počutam, jaz prosti Jure, jaz sem se odločil, da bom tukaj ostal, jaz sem se v vojski našel. Upam, da razumeš, če pa ne, pa pridi pome, če upaš. Še zadnjič za ta teden z Juretom Godlerjem, jaz sem bil profesor dr. fucking Sajko, zdaj sem pa vojak fucking Sajko. Kaj ste rekli? Fucking Sajko! Pismo. Okej, no, okej. Z avtom je z pečine zletel enkrat, pa je preživel, vojska ga je pa dotolkla. Bi se rad zahvalil ministru Marjanu Šarcu, ker naj se on zdaj z njim ukvarja. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno.